Včasih pred desetletji brez hvala in nasvidenje enostavno ni šlo. Vedno urejene trgovke so bile ikona vsake trgovine. Danes je pa drugače. Samopostrežne blagajne, izum moderne dobe, ki daje možnost, da v trgovini ne spregovorite niti besede z ljudmi, ki skrbijo za vaše polne nakupovalne vozičke. Takole te kode, tako poskenirate in odložite vrečko. Sodelavci v redakciji so me spraševali, če so me ljudje, ko sem polnil police, vozil vozičke in prenašal kartone, spoznali. Naj zdaj sam postavim vprašanje. Poznate trgovko ali trgovca, ki skrbi za sadni ali mlečni oddelek v vaši trgovini? Ste jih kdaj pozdravili in namenili kakšno lepo besedo? Še? Hvala sodelavke, ker ste nam dovolili pokazati, kaj v resnici naredite za nas kupce, pa vas pravzaprav sploh ne opazimo. In se spomnite mojega vprašanja začetka prispevka, ko sem dejal, kako težko pa je v resnici biti trgovec. No, pa poglejmo, kako težko je v resnici biti trgovec in kako lahko to postanete. Spoštovane učenke in spoštovani učenci, dobrodošli in lepo pozdravljeni na predstavitvi programa Trgovec. Upamo, da vam bodo informacije o programu in morebitna nova spoznanja veliko pomoč pri sprejemanju odločitve glede vašega nadaljnega izobraževanja. Hkrati verjamemo, da smo mi prava izbira za vas. Program Trgovec je strokovni program, ki ga na naši šoli izvajamo že od njene ustanovitve. Spada med programe srednjega poklicnega izobraževanja. Izobraževanje traja 3 leta. V šolskem letu 2021-2022 vpisujemo 1 oddelek oziroma 26 prostih vpisnih mest. Omejitve vpisa ne načrtujemo. Komu je program namenjen? Program je namenjen vsem, ki vas zanima raznoliko in razgibano delo v trgovinah. Radi delate z ljudmi in v skupinah. Ste prijazni in komunikativni, ter želite hitro zaposlitev in lastni osebni dohodek. Če menite, da imate vsaj katero od naštetih lastnosti, potem je program Trgovec prava izbira za vas. Predstavitev poklicnih znanj in spretnosti. Prodajalke in prodajalci so ključnega pomena za uspešnost samega nakupa in zadovoljstva kupcev. Imeti morajo strokovna znanja z področja prodaje blaga in storitev, informiranja in svetovanja kupcem, urejanja prodajnega prostora in izložb, blagajniškega poslovanja, reševanja reklamacij. Pri pregledu predmetnika, skozi katerega boste pridobili vse našteto, ugotovimo, da je sestavljen iz splošno izobraževalnih predmetov, kot so na primer slovenščina, matematika, naravoslovje, s katerimi ste se srečevali že v osnovni šoli. V tem delu je potrebno izpostaviti poudarek pri učenju tujega jezika, ki je zaradi potreb komuniciranja s strankami zelo pomemben. Drugi del predmetnika sestavljajo strokovni moduli, ki se delijo na 2 sklopa, na obvezne in izbirne. Vsebine modulov so strokovno naravnane in omogočajo pridobitev ključnih strokovnih znanj in kompetenc z področja trgovinskega poslovanja, ki smo jih omenili prej. Poseben poudarek programa je na pridobivanju neposrednih delovnih izkušenj v trgovskih podjetjih. Dijaki, že v 2. letniku opravite 6-tedensko izobraževanje pri delodajalcih, v 3. zaključnem letniku pa v delovnih okoljih preživite kar polovico šolskega leta. Temeljni cilj takšnega načina usposabljanja je spoznavanje realnih delovnih okolij in pridobivanje praktičnih delovnih izkušenj, ki so potrebne za kvalitetno opravljanje bodočega poklica. Za potrebe prenosa najnovejših spoznanj in metod trgovinskega poslovanja se redno povezujemo z znanimi trgovskimi podjetji in organizacijami. Organiziramo obiske njihovih predstavnikov na šoli, dijake pa popeljamo tudi na oglede samih trgovskih centrov v Slovenski Bistrici in njeni okolici. Namen takšnega sodelovanja je tudi v predstavitvi možnosti za pridobitev kadrovskih štipendij in zaposlitve.
v primeru interesa dijake usmerimo oziroma povežemo z izbranim podjetjem, kjer se dogovorijo za nadaljne sodelovanje. O pridobivanju strokovnih znanj in kompetenc dijakom nudimo tudi možnost sodelovati v dejavnostih za krepitev osebnostnega razvoja in rasti. Sodelujete lahko v športnih dejavnostih, kot so košarka, nogomet, odbojka, atletika. Postanete lahko član kulturno-umetniških skupin, ki delujejo na šoli, kot so naprimer gledališka ali lutkovna skupina. Lahko ste član pevskega zbora ali šolskega benda. Nudimo tudi možnost sodelovanja na raznih strokovnih tekmovanjih in srečanjih mladih trgovcev, kot je tekmovanje iz tehnike prodaje, lahko pa razvijate tudi lastne podjetniške in poslovne ideje, raziskujete trgovsko stroko in pripravljate raziskovalne naloge iz najrazličnejših področij. Izobraževanje v programu Trgovec se zaključi z opravljanjem zaključnih izpitov. Zaključni izpiti so sestavljeni iz dveh enot, in sicer kandidat opravlja pisni in ustni izpit iz slovenskega jezika ter pripravi izdelek oziroma storitev v obliki seminarske naloge, ki ga zagovarja pred strokovno komisijo. Vsem, ki želite nadaljevati izobraževanje na višji stopnji, nudimo možnost vpisa v program Ekonomski tehnik poklicno tehniško izobraževanje, ki traja dodatni dve leti. Po uspešno končanem izobraževanju kandidati pridobijo peto stopnjo izobrazbe smer ekonomski tehnik. Program za enkrat še izvajamo na naši šoli. Če povzamemo, program Trgovec je perspektiven program, ki omogoča hitro pot do izobrazbe in poklica. Nudi možnost zaposlovanja v vseh vrstah trgovin na debelo in drobno in s tem doseganje finančne neodvisnosti posameznika. V primeru odločitve o nadaljevanju izobraževanja se lahko vpišete v program EKT-PTI in z nami preživite še dve dodatni leti ter postanete ekonomski tehniki. Spoštovane učenke, spoštovani učenci. Upamo, da vam bo predstavitev programa Trgovec olajšala odločitev glede vaše nadaljne izobraževalne poti in izbire ustreznega programa. Vkolikor se nam boste pridružili, se bomo potrudili, da bo vaše bivanje na šoli prijetno in se boste počutili kot pomemben člen našega velikega kolektiva. Najlepša hvala za vašo pozornost in lepo pozdravljeni.